Okay. Gospod Mesec, ponudba za Telekom samo ena, še ta precej slaba. Ste zdaj zelo zadovoljni, glede na to, da ga očitno ne bomo prodali? Ja, to, da ga ne bomo prodali, še nisem slišal. Zdaj v časopisu smo danes brali, da je Cerar rekel, da je bolj kot sama cena pomembna, da je prodaja transparentna in tako naprej. Glede na to, kakšno ponudbo so dejansko dobili v roke, se pravi, gre za ponudbo, ki jo praktično za polovico manjšo ceno, kot so pričakovali, gre za ponudbo sklada špekulativnega kapitala in pa za ponudbo, ki saj po naši oceni ne zagotavlja ohranjanja kakovosti storitev in delovnih mest. Če Cerarjeva vlada še ni dokončno izgubila razuma, pričakujemo, da bo še danes ustavila ta postopek. Menite, da je na to vplivala tudi afera Weber.com? Ja, afera Weber.com je definitivno vplivala na ceno delnice. Kaj pa to, da je v bistvu od včeraj zelo padla cena delnice, ne? Od teh špekulacij, pač, da je samo ena ponudba in tako naprej? Zdaj vprašanje, odgovora na vprašanje, zakaj so drugi ponudniki odstopili od prodaje, na žalost nimam. Bi pa sem to rekel, ja, pač afera Weber.com je vplivala na ceno delnice, to je definitivno in mislim, smo tudi lahko spremljali v zadnjih tednih, kako se je gibala. Sramotno pa je, da je vlada Mira Cerarja na nek način, mislim, tako ponudbo v tem trenutku sploh obravnava resno. Glede na to, da so pričakovali za ceno delnice vsaj 200 evrov, dobili so pa 132, se nam zdi povsem nerazumno, da bi šli v to prodajo. Boste v Združeni levici podprli gospoda Fakina za čelo Zavoda za zdravstveno zavarovanje? Z gospodom Fakinom imamo jutri razgovor in se bomo potem odločali. Ali lahko Zvonko Fišer še generalni državni tožilec po ugotovitvah KPK-ja? Zvonko Fišer ugotovitev KPK-ja danes po naši oceni ni demantiral za to. Je nekako samoumevno, kaj bi mogel narediti. Kaj pa pravite v prodaji pivovarne Laško? Je pivovarna Laško je še ena od žalostnih zgodb. Zdaj gre v bistvu pa za podjetje, ki ima praktično monopolen položaj na slovenskem pivovarskem trgu, ki ima zagotovljeno prihodnost in delovna mesta. Gre za samostojno podjetje z dolgoletno tradicijo, ki je bilo pa zdaj spet v kriznih časih, brez da bi bile tukaj kakršne koli zaveze Evropske unije ali kaj podobnega, na kar bi se lahko vlada sklicevana, pač prodano tujemu konkurentu. Če vas drugače vprašamo, kakšne roke je šel, pa je prav? To bo pokazala zdaj praksa. Mislim, za nas je sporno že samo to, da se samostojno podjetje pretvori v podružnico tuje multinacionalke in to povsem po nepotrebnem. Bi se strinjali, da imamo pri nas težave, ko so nekateri določeni ljudi na položajih pozvani k odstopu, pa očitno kar ne slišijo teh pozivov ali pa se do zadnjega oklepajo položajev. Zdaj tudi ta glavni načelo državnega tožilstva, kakšno sporočilo to daje celotnemu pravosodju nazven? Ja, se strinjam z to ugotovitvijo in kot sem rekel, glede na to, da Zvonko Fišer danes ni uspel demantirati ugotovitev KPK-ja, mislimo pač, da more ponuditi svoj odstop. Hvala. Hvala.